Correto? Pelo prazer de três, né? Família. Que eu falei. Tipo, a pizza, né? Ó. E vai, é fã da rentada dela nesta noite. Completa família para pele agora. Sim, vai ser uma projeta, né? Ok. Tá se vira aí. Como é que você chega? Oi, Daniel. Smetines. Gaspar Smetines. Ej, co už počákal, že to bylo. Moje, a moje, no vidíš? Ben na peče. Plava, plava. Mami. Co jsi ty tut mus? Sobara oči, ona byl Boga. Já na zadní měch, jen? Já se jí, pa jen jí zrovna. Já se jí tut jajce nesparný, jsi tu druhý. Jo, je, je, na sledný jutro zogledat. A na vás? Na vás? Yeah, to the Lord, in my heart, there.
vsi skupaj, da so prižgali kres. Bog se je spustila z vetranca in otroci pohitite tja, kjer bi ruk kres. Imamo pa eno malo živo zagrada, ne, ne, ne. Samo ne približno, pa malo da. Že zjutraj smo v devetem že čakali, če bo kdo prišel. No, bravo, bravo. Kako je dal ven, mene zeme? No, še moka, čisto. Ja, to je res, da se je potrebno. Ljubih malo ga prašal, kje pa si? Viš dokolo? Prijavaj. 26 dnev, upam, da bo prišli, ker smo jim napisali, da kdo je bil potrl tu prijavo, a ne, na tak način, ker bomo na drugačni niso vedeli, tako da 26 jih je potrl prijavo. Tako da 26 se bo izročil, če bojo prišli. Rdeč nagel je danes simbol, da ga je sram, ker se pa nas dogaja. Bel nagel je pa simbol bele garde. Prvič, ker so pa so danes na Tomšičev godba igrala, sem pa zdil vsa čast dirigentu, da so tudi partizanski zaigrali. Ker jih zelo, zelo slab cen. Navejo. Mamo loši. Ja,
A na tako kus pa? Eno, dva. Mi ga bari su. Danes je praznik dela in je prav, da tudi ta dan še dnevno praznujemo naprej. Zgodovina na Jesenicah je v preteklosti bila poznana in pa predvsem tudi to srečanje, ki je bilo v preteklosti v Poljanah, se je potem pred leti preselilo na lokacijo pristave. Jaz sem prepričan, da je ta lokacija ravno tako zaživela, tako da vidimo, da je veliko število zbranih ljudi. V tem delu bi rad podaril predvsem to, da v bistvu smo lahko zadovoljni, da kljub temu, da je prišlo do kraha preko bivše Jugoslavije kot taka in s tem izguba trgov bivše Jugoslavije. In ne povem, jaz sem začel delati leta 1976 v Žalžarni, ko je bilo 7300 zaposlenih. Danes je ta številka okoli 1200, ampak zgodba je taka, ohranja se ta del s tehnologijo in pa s proizvodom, ki je zanimiv tudi za svetovne trge. Tako da velik je lahko rečen predvsem to, da se velik del tega denarja, ki se ustvarja na lokaciji Jesenic, potem vrača v posodobitev proizvodne in s tem tudi ohranjanje preko tega tržnega deleža in v Evropi in v svetu. Tako da v tem delu bi rad predvsem vam, delavcem in postalim, zaželil resnično lep dan, tudi temu,
nekaj kapelj pride, ampak lahko rečem, da smo veseli, da so takem številu zbrani. Bi pa izkoristil to priložnost, da povem predvsem tudi to, da danes bodo prisotni tudi predstavniki Rdečega križa, tako da v tem delu že čestitke vsem tistim, ki bodo dobili nagrade kot krvodajalci. Mislim, da so to resnično humanitarno društvo, ki je pomembno za celotno Slovenijo in bomo pač prisotovali tudi temu delu preko te zborbe. No, v naši sredini bomo pozdravili slavnostno govornico, predsednico sindikata kovinske in elektroindustrije Slovenije, gospe Lidije Jerkič. Jerkič, pardon. Spoštovani delavci, spoštovane delavke, vsi zbrani, dober dan. Najprej zahvala organizatorjem današnje prvomajske prireditve, ene izmed mnogih, ki se dogajajo po Sloveniji in ki se organizirajo v spomin in v opomin. V zadnjih parih dnevih se veliko krat slišala zelo tipična tri vprašanja. Ali je 1. maj še praznik? Ali je 1. maj še praznik, ki se praznuje? Ali imajo delavci razlog za praznovanje? In pa, ali smo sindikati storili vse, da bi ohranili pravice delavcev? Da, 1. maj je še vedno praznik, ostal bo praznik in ostal bo praznik tudi 2. maj. Kljub temu, da obstajajo težnje, da se ti prazniki ukinajo, seveda tega ne bomo dovolili. Tisto, kar veliko krat avtorje vprašan, ali imamo kaj praznovati, zanima, je pravzaprav napačno vprašanje. Če imamo v mislih praznovanje, kot se ga spomnimo nekoč v smislu proslavljanja delovnih zmag, ne, tega praznovanja že nekaj časa ni več. Moramo pa se spomniti na to, zakaj 1. maj kot praznik sploh praznujemo. Ne praznujemo ga zaradi delovnih zmag. Praznujemo ga zaradi uporov delavcev skoraj 130 let nazaj v Chicagu. Ko so se delavci postavili za svoje pravice, ko so pokazali, da ne dovolijo, da se z njimi počenja ravno vse, ko so zahtevali 8-urni delovnik, ko so zahtevali pravično plačilo. Pravzaprav znane zahteve. In to so zahteve, ki se jih moramo spomniti, ko praznujemo 1. maj. Zdi se mi včasih, da se vračamo nazaj, da 8-urni delovnik ni več 8-urni delovnik, da prevečkrat popuščamo pri pravicah, ki jih imamo sicer zagotovljene, pa nikdar uresničene, da smo prehitro zadovoljni s plačami, da jih sploh dobivamo, da ne dvignemo glasu takrat, ko gre na robe in tudi to je razlog, da se 1. maja spomnimo na tiste davne dneve pred 130 leti. Zdaj, da se od tistega časa ni nič spremenilo, seveda ne drži in kot jeseničani, pa tisti iz okoliških krajev, gotovo poznate sorojaka Jožeta Čopa, ki je bil med ostalim delavec v železarni Jesenice, takrat se je imenovala sicer drugače. No, ampak že njegova zgodba je precej zanimiva. Začel je delati 14 leti. Delal je skoraj 50 let in delal je po 16 ur na dan. To piše v njegovem življenjepisu, no in če pogledamo njegovo delo, vendar le lahko ugotovimo, da se v teh 50 letih nekaj spremenilo. Jaz vas pozivam samo, da naj se to ne vrne nazaj. Ni cilj napredka družbe, da je kvaliteta življenja slaba. Cilj napredka družbe je, da se tudi kvaliteta življenja izboljšuje. In to je tisto, za kar si moramo prizadevati. Drugo vprašanje je bilo, ali je delo še vrednota. Seveda je delo vrednota. Delo je edina vrednota, ki nam ostane, delo nas dela ljudi. Prav pa je, da se tega zavemo. Da se zavemo, da nimamo samo kapitala in da je kapital tisti, ki mora pobrati vse sadove tega življenja. Da je na drugi strani delo in da mora biti delo pravično plačano.
V sindikatih se skozi kolektivne pogodbe in pogajanja borimo za to, da bi bilo delo pravično plačano. Želim si, da je med nami danes veliko sindikalistov, da je veliko članov sindikata in pozivam tudi tiste, ki to niste, da pristopite, da se ne samo na načelni besedni ravni borite oziroma razlagate na okoli, kako sindikati nečesa ne storimo, kako nismo zadosti učinkoviti. Sindikat nismo posameznik, sindikati smo ljudje, sindikati smo tisti, ki smo zbrani v množici in množice premikajo in spreminjajo ta svet, ne posamezniki. Lahko je seveda kritizirati, lahko smo do sebe tudi kritični, pa vendarle, če se je kdo kdaj znašel v situaciji, ko se je sam boril proti sistemu in proti vsem, potem ve, o čem govorim. Združeni smo močnejši in združeni lahko premaknemo tudi dogajanje, s katerim nihče v Sloveniji trenutno ni zadovoljen. Jaz vam seveda želim, da 1. maj praznujete lepo, da svoje misli usmerite na tiste, ki jih imate radi, da te 3 dni preživite mirno. Seveda želim 1. maj tudi tistim, ki danes delajo, časi so se spremenili, tudi 1. maj ni več praznik, ko smo vsi doma. In pa, da svoje bodice usmerimo v tiste, ki so odgovorni za to, da v Sloveniji lahko boljše živimo, pa ne samo v Sloveniji, tudi širše, v politiko. In ko smo ravno pri politiki, naj zaključim še enkrat z Jožetom Čopom. On je dejal, da je dobra politika malo podobna žgancem z ocvirki. Pravi, tudi spodni žganc mora vedeti, kako dobro se godi tistemu gori na vrhu. Srečni 1. maj! Lepo praznovanje, želim vsem, kljub slabemu vremenu, upam, da bomo živeli danes tukaj na tem prostoru. V imenu Rdečega križa Slovenije vas vse lepo pozdravljam. Kot največja humanitarna organizacija opravljamo veliko posla, to sigurno že poznate. Mogoče bi vam rekla samo nekaj besed o tem. Rdeči križ je mednarodna organizacija, ki združuje 186 držav in v njej, to se pravi, da pokriva 100 milijonov ljudi po celem svetu, na vseh celinah sveta je soorganizacija Rdečega križa. Tako da poskušamo z našim delom pomagati ljudem, ki so v stiski. Žal nam je, da je trenutno veliko tudi zaposlenih ljudi, težava, ki jim je treba tudi pomagati. Vendar to ni naša edina naloga, da na današnjem srečanju bi naj podelili tudi priznanja tistim, ki so dejavci krvi. In to je tudi naša pomembna dejavnost, saj Rdeči križ pomaga organizirati krvodajalske akcije, tako da smo Slovenci imamo dovolj krvi za svoje potrebe. Priznanje za 20-krat darovano krvi prejme Anton Kržič. Nejc od Vrnc, priznanje za 20-krat darovano kri. Priznanje za 25-krat darovano kri prejme Ferit Jeginović. Priznanje za 25-krat darovano kri prejme Anica Svetina. Hvala lepa.
Priznanje za 30-krat darovano kri prejme Niko Truhačev. Priznanje za 30-krat darovano kri prejme tudi Vladislav Mežek. Priznanje za 30-krat darovano kri prejme Vitomir Prednar. Priznanje za 35-krat darovano kri prejme Rižna Jožica. Priznanje za 35-krat darovano kri prejme tudi Sonja Noč. Žige. Priznanje za 35-krat darovano kri prejme Brigita Mrak. Priznanje za 35-krat darovano kri prejme Vladimir Oblak. Priznanje za 35-krat darovano kri prejme Darko Močnik. Priznanje za 40-krat darovano kri prejme Branko Mrak. Priznanje za 40-krat darovano kri prejme Stevo Dimič. Priznanje za 45-krat darovano kri prejme Ismet Dedić. Priznanje za 50-krat darovano kri prejme Slobodan Andrić. Priznanje za 50-krat darovano kri prejme Dušan Lavtar. Priznanje za 50-krat darovano kri prejme Srečo Šmit. In še zadnje priznanje za 60-krat darovano kri prejme Jure Lešnjak. Hvala lepa.
Hvala vsem in vsakomur posebej. Nasvidenje ob naslednji priložnosti. No, naša če nas nemirne prihino, pa ne pitemo še pa. Me vesile vse ljudi, vsi kanje v srcu dan, pa ne z muzikom živi, družbi zbedaj veselja, ura važna ni. Žemo iz kraja v kraj, križem po Sloveniji in na vseh stranih sveta. Z glasbo spletamo vezi, kjer se kraja Korskega, so gorenski pisevi, naša pisem je doma, vse povsod zveni. Iz kraja v kraj, od Ravnice do morja, skos kostove brezoga, pilje po kvam do srca. Ko Slovenec je vesel, koliko prš si zaželi, da bi plesal, da bi pil, prajal te noči.